Pozdravljam prisotne svetnici, svetnike na 13. izredni seji občinskega sveta občine Destenik. Svojo odsotnost so opravičili naslednji svetniki Anton Žampa in Branko Goričan. Gospod svetnik Zelenko Mitja se priključi naknadno. Ugotavljam, da je prisotnih trenutno 8 svetnikov, eden pride od teh 810 svetnici. In ugotavljam, da je občinski svet sklepčen. Skupaj z vabilom na sejo ste svetniki prejeli tudi dnevni red in gradivo za 13. izredno sejo. Zato predlagam naslednji dnevni red, in sicer prva točka. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka v proračunu občine Destenik za leto 2022. Odpiram razpravo o dnevnem redu. Če ni nobenega, zaključujem razpravo. Predlog dnevnega reda dajem na glasovanje. Ugotavljam rezultat, in sicer z dvigom rok potrdimo, kdo je za dnevni red. Bravo. Gospod svetnik, pravkar potrjujemo dnevni red. Okay. Vsi svetniki in svetnice so potrdili dnevni red, noben ga ni proti, in ugotavljam, da je dnevni red potrjen. Prehajam na obravnavo prvo točke dnevnega reda, in sicer predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o proračunu občine Destenik za leto 2022. Med nami je občinska uprava, in sicer računovodkinja Sonja, in prosim, da nam te spremembe, ki so v proračunu odnosno rebalansu, da nam jih poda in potem od njih lahko razpravljamo. Prosim. Hvala, Marjan. Pred nami je proračun rebalans številka 1, in sicer na prihodkovni strani se v rebalansu ne spreminje nič in ostajajo prihodki isti višini, kot so bili ob sprejemu proračuna. Spremenijo se samo prenos sredstev iz leta 2021, kar smo in sicer za 9931 evrov. Glede na planiranju proračuna smo predvidevali, da bo manjši prenos sredstev, kot je dejansko bil. Potem so bi predlogu rebalansu so naslednje spremembe znotraj odhodkovne strani. In sicer povečanje na reprezentanci za 500 evrov, potem vzdrževanje stavbe zdravstvene ambulante povišanje za 3000 evrov, izobraževanje zaposlenih za 500, nabava opreme in osnovni sredstev uprave je zmanjšanje v višini 13000 evrov. Prav tako so na investicije v upravne prostore znižanje za 157000 evrov, ker namreč ne bo prišlo do realizacije nakupa prostora na naslovu Janežovski vrh 42. Potem so spremembe na križišče Levanjce, ker je povišanje za 13000 evrov, investicijsko vzdrževanje javne razsvetljave, povišanje za 50000 evrov. Tu sem mogoče zadnjič na tistem neformalnem sestanku vas zavedla, da sem rekla, da se bo nabavilo 100 luči, dejansko se bo jih nabavilo 200, plus montaža potem leteh. Potem čistilna akcija je povišanje za 755, kanalizacija placar regionalka povišanje za 20000 evrov. Sofinanciranje malih čistilnih naprav in kanalizacijskih priključkov povišanje za 5000 evrov, urbanistična delavnica Destenik povišanje za 1900, prostorsko planiranje povišanje za 14000 evrov, stroški prodaje občinskega premoženja povišanje za 50000 evrov, zdravstveni dom ureditev stopnic povišanje za 20000, postavitev opornega zida ob Lenišnici in Preši so zagotovijo sredstva v višini 10000 evrov, vaško središče Ješovci se zmanjšajo za 15000 evrov, večnamenski športno-vadbeni center povišanje za 700 evrov, bivanje invalidov v varstvenih delovnih centrih Dom Dornava povišanje za 15576 ter sofinanciranje pomoči na domu se zmanjšajo sredstva za 10000 evrov. Posledično se spremeni tudi načrt razpolaganja z stvarnim premoženjem, in sicer se izvzame nakup prostorov na naslovu Janežovski vrt 42. To bi bilo z moje strani vse.
hvala Sonji za izčrpno podajo odloga. Sreda. Seveda dajem to točko dnevnega reda v razpravo. Kdo želi razpravljati? Samo malo po vrstni redu. Branko. Sušnik. Kdo še? Dajem besedo gospodu svetniku Branku Zelenko. Mislim, da je Branko tu. Horvatu. Ja, hvala za besedo. Sedanji predlog rebalansa proračuna v letošnjem letu, sicer zdaj že druga verzija, ker zadnjič pač je bil, bom rekel, povsem nespremljiv, so v njem kar nekatere spremembe, vendar je treba upozoriti oziroma povedati, da bo javnost vedla, da še kljub temu gre za 172 tisoč evrov prenosa sredstev za nakup pisarn v letu 2023, kar v tem rebalansu ne bo realizirano, potem investicija pokopališča se nadaljuje v letu 2023, tudi v vrednosti 270 tisoč evrov in še v letu 2024 161 tisoč evrov, tako da je tu še kljub temu investicij nekih prenešenih v prihodni mandat približno pol milijona evrov. Tako da gre za, zakaj na to opozarjam? Zaradi tega, ker ob prevzemu tega mandata je gospod Pukšič zelo negativno prikazoval pretekli mandat, ko je prevzel obveznosti približno 100 tisoč evrov in sicer za gasilski avto desenci je bilo 42 tisoč evrov v proračunu, čeprav je pozneje samovoljno izplačal samo 34 tisoč evrov in pa 60 tisoč evrov za nakup Otmarova tu gore oziroma parcele pred gasilskim domom. Tako da je razlika velika. V samem proračunu je za mene kljub temu moteča postavka za projektno dokumentacijo vrednosti 149 tisoč evrov. Mi smo namreč v tem mandatu krepko čez pol milijona evrov zdajali za samo projektno dokumentacijo, katere se nam tri četrt nabira v škatlah. Plačujemo pa jo. Ravno zaradi, bom rekel, nesposobnosti planiranja, izvedljivosti projektov. Naslednja stvar, ki jo pogrešam, in sicer dokumentacijo za križišče Levanjce. Tu sicer imamo postavko v proračunu povečano za 13 tisoč evrov, jaz se s tem strinjam, ampak nimamo še nismo dobili DIP-a, tudi ne vemo, na kak način se bo zadeva izvajala. Zato bi bilo prav, da bi to imeli pred proračunom pripravljeno. Kanalizacija Placar. Župan je poslal dopis v hiše od 1 do 13 v Placar za kar nekaj zavajanje. Namreč pogledajte, mi imamo dobro plačene nekatere v občinski upravi, kateri so prijavili projekt na upravno enoto za gradbeno dovoljenje. Mi smo dobili v tem času kar nekaj dopolnitev. Če bi oddali popolno vlogo, dopolnitev ne bi rabili, bi že lahko gradbeno dovoljenje imeli. Zato tu, ne glede na vse svetovalce in vse, kar imamo v občinski upravi, očitno ne zadostuje, da bi lahko skup spravljeno popolno vlogo za tale odsek kanalizacije. Tu tudi navaja pobudo za avtobusno postajališče v Placaru. Pobudo so dali vaščane, ne občina, čeprav bi bilo prav, da se občina z tem ukvarja. In potem še je bilo na odboru za infrastrukturo to zavrnjeno. Tako da se mi zdi zelo za lase privlečeno. Namesto, da bi tu pomagali vaščanom, še to zavrnemo, kar so sami zrihtali.
kar absolutno ni prav. Da še se dotaknem optike. Optično omrežje se je praktično zaustavilo takoj po odstavitvi Simoniča, bivšega podžupana. Od takrat naprej se zadeva zaustavlja v cele občine, ker pač investitor, firma T2, si ne dovoli izsiljevanja nekaterih posameznikov. Če oni investirajo, verjetno tudi oni o kakih stvarih odločajo. In tu se mi zdi velika škoda, ker enostavno po odstavitvi Simoniča ni bilo človeka, da bi se bil sposoben primerno pogajati oziroma primerno servisirati potrebne dejavnosti občine. Zato opozarjam, da je v tem rebalansu kar nekaj stvari, katere niso ravno primerno rešene. Še ena stvar. Stopnice pri zdravstvenem domu. Mi smo naročili te stopnice, katere na veliko posegajo v prostor parkirišče pred zdravstvenim domom. Veliko krajanov je že med tem časom reklo, da je rešitev slabša, kot je bila prej. Zanimivo pa je, da nekdo kot investitor ne pomisli, da če gre graditi polmetrskega prepada pred zdravstvenim domom, da bo rabo ograjo. Jaz ne vem, na kak način lahko pozabi na ograjo. In 15.000 evrov smo dali za tisti beton. Zdaj imamo v rebalansu še 20.000 evrov za ograjo in pa neki nadstrešek. To je 35.000 evrov samo tisti kos stopnic. Če na tak način vse financiramo, ni čudno, da kam daleč ne pridemo. Jaz bom sicer rebalans podprl. Želel pa sem na te stvari opozoriti, katere niso dobre v njem. Hvala. Hvala, gospod svetnik Branko. Bi mogoče direktorica občinske uprave kaj komentirala? Hvala za besedo. Zdaj, kar se tiče izgradnje T2, se zagotovo ne zaustavlja, zato ker je bil gospod Simonič odstavljen z mesta podžupana. O tem obstajajo zapisniki, dopise se strani Gratela oziroma T2. Občina je veliko napora vložila v to, da je vseeno se spogajala v to, da tiste vasi, ki so bile začete oziroma še niso bile začete, da se nadaljuje. To se pravi Svetnice, Levanjce, Desence, en del Svetnice, Levanjce, Desence v celoti in pa Zgornji Velovljak. Na tej strani v Rogozniški dolini pa Janežovci in Placar. Takrat na sestanku, ki je bil meseca marca za predstavnikom Gratela, je bilo dogovorjeno, da se te vasi končajo v celoti, razen v Svetnici tiste dve hiši samo. Tudi je bilo zmenjeno za Placar, ampak naknadno imamo tudi dopise strani Gratela, strani gospoda Kržišnika, da se Placar ustavlja pri od gospe Horvat skopano proti tistim dvema hišama Kuhar in sosedi. Prosili smo, da se nadaljuje, ker je potrebno samo 500 metrov za cirka 20 priključkov v odseku od Placar hišna številka 1 in do 13a. Zaenkrat tega ne dovolim, to so tudi pisno poslali. Kar se tiče avtobusnih postajališč, me je klical naslednji dan po, oziroma tisti dan, ko so vključno z gospodom svetnikom Goričanom prejeli dopise od hišne številke 1 do 13a in povedal isto, ko ste zdaj vi, gospod Horvat, kdo je dal pobudo. Mi imamo zapisnik seje SPV-a, na kateri je prisoten tudi svetnik Sužnik in je bilo govora že takrat o avtobusni postališči, tako da ni bila pobuda se strani občana in pa svetnika Goričana. Kar se tiče stopnic pri gasilskem domu, to je že bilo večkrat poudarjeno, da smo
se umaknili od gledano iz strani stene vhoda v zdravstven dom in lekarno proti parkirišču. Končni objekt stopnice konča, ali pa podesta, kakorkoli, se konča točno tam, kjer je bila prej zadnja stopnica. To je tudi dokumentirano s fotografijami, pa tudi na licu mesta se vidi po glede na asfalt. Ograja seveda mora biti, to smo že začetku vedeli. Bilo je vprašanje, na kaki način, prosim, na kaki način nadstrešek. Pol pa ste še imeli glede nepopolne vloge, oddaje nepopolne vloge za kanalizacijo placa. Že ko smo vlogo dali, ker smo hoteli loviti roke, smo vedeli, da je vloga nepopolna in da bomo dali samo dejno dopolnite, ko bomo dobili ustrezne zadeve, ki so še potrebne. To je to. Hvala za besedo. Hvala direktorici občinske uprave. Besedo dajem gospodu Sužniku. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav svetnike in svetnici, lep pozdrav gospod podžupan, lep pozdrav gospa računovodkinja in pa gospa direktor. Če se dotaknem seveda tega predloga rebalansa, ki je zdaj že v drugi, tretji različici, kakorkoli vzamemo tole, želim povedati, da v bistvu sploh ne bi bilo potrebno tega, če bi komunikacija med županom in občinskim svetom tekla tako, kot bi morala teč, se pravi, da v bistvu že preko odborov se neke ideje skristalizirajo in se hkrati preveri tudi, kakšna je podpora posameznim projektom ali posameznim dejavnostim znotraj proračuna. Se pravi, žal mi je, da teče taka komunikacija enostranska in da potem v bistvu po treh, štirih različicah pridemo do neke sprejemljive rešitve, ki je konec koncev nekaj podobnega smo mi že predlagali skozi odbore. Hkrati bi se rad navezal tudi na dopis, ki je šel v placar. Prav tako gre za zavajanje znotraj tega dopisa, kjer gospod Goričan in pa ostali, ki smo našteti, nismo glasovali proti kanalizaciji ali pa samo proti kanalizaciji. Jaz pozivam občane, naj si pogledajo še enkrat CEO. Mi nismo imeli možnosti samo kanalizacije, ampak smo imeli paket v vrednosti 500 tisoč evrov, ki bi se prinesel v naslednje proračunsko leto. Tako da gre za čisto, oziroma še znesek je še dosti večji kot 500 tisoč. Gre za čisto zavajanje v tem dopisu, kjer se omenja samo kanalizacijo in je iztrgana iz konteksta. Mi nismo glasovali samo o kanalizaciji. Mi smo glasovali o celotnem rebalansu, ki je bil vredno okrog 800 tisoč evrov. Tako da še enkrat pozivam občane, lepo prosim, naj si pogledajo sejo in naj si ustvarijo sliko potem glede na sejo in pa glede na ta dopis. Zakaj ga omenjam? Zato, ker sem tudi sam naveden v tem dopisu, tako kot tudi vsi kolegi, ki so takrat bili proti tistemu predlogu rebalansa. Ta rebalans, ki je danes pred nami, je seveda veliko bolj prebavljiv in je veliko bolj tudi v skladu z našimi idejami, z našimi predlogi, ki smo jih seveda tudi mi predlagali. Zato še enkrat pravim, da tudi pri tem dopisu gre za komunikacijo, ki si jaz mislim, da občani ne zaslužijo na tak način, da se zadeve izigravajo. Vsi tukaj delamo za občino Destrnik in jaz mislim, da vsi skupaj bomo našli najboljše rešitve. Nisem še videl, da bi samo eden imel prave rešitve, vsi ostali pa napačne. Zdaj, kar najbolj bode v tem predlogu rebalansa, je zagotovo to, kar je že gospod Horvat omenil, to projektiranje, ki pa prav tako izhaja iz tega, da mi v bistvu kar na lepem neko idejo potegnemo od ne vem odkot, začnemo projektirati, šele potem se pa začnemo pogovarjati na občinskem svetu, ali je to za občane občine Destrnik sprejemljivo ali ne. Jaz mislim, da to ravno obratna pot bi morala biti. Najprej naj se ideje zberejo, najprej se preveri, kakšna je naklonjenost posameznem projektu in se potem gre v projektiranje in šele zadnji korak je potem proračun ali pa rebalans, karkoli želite. Jaz bom danes ta predlog rebalansa podprl, ampak v bodoče si pa želim, da se najprej
pravi vrstni red ubere, glede na to, kaj in kako bomo delali. Hvala lepa. Hvala, gospod Sužnik. Besedo dajem gospodu Robertu Simoniču. Hvala za besedo. Ker sta predhodnika že povedala kar nekaj, kar se tiče na ta predlog rebalansa. Seveda se bom jaz dotaknil malo bolj konkretno namreč tretjega dopisa v, na štirih straneh A4 formata, ki je bil poslan vaščanom, od, vaščanom Placarja od hišne številke 1 do 13. Namreč, tako kak sta že kolega predhodnika povedala, da gre to notri za enkrat zavajan, kar apsolutno drži, bom tudi podkrepil z dejstvi in to dokazal. Pa da se že na prvi strani tega dopisa dotaknem, namreč se govori o 50 tisoč oziroma potem 70 tisoč. Kaj smo mi sploh prišli v, v proračunu 2021, za, se pravi proračun za 22, 29, 12. Moramo povedati, da je bilo prvo, kar je bilo, je bilo na tej postavki noter postavljeno 20 tisoč evrov. Pred tem, na to je se pravi, je na drugem branju. Na prvem branju 15 tisoč evrov. In ker, v, ker so bila 29.12. so pod, bili podani trije amandmaje z strani kolega Horvata, z strani kolegice Frasove in z strani kolega Goričana. In ker je zadeva na tej seji, se pravi 29.12. eskalirala tako daleč, da je kolega Goričan zapustil sejo in je župan dejal, da bomo šli v dvanajstine v leto 2022, seveda se potem iskal v odmoru en kompromis in na vložen amandma, kolega Goričana je župan vložil svoj amandma za 30 tisoč evrov, se pravi, da smo postavko, to postavko, no, v glavnem smo to postavko dvignili na, na 50 na 50 tisoč evrov in se pravi na podlagi tega tudi je bil sprejet proračun za leto 2022. Ampak, da zadeva še bolj bode v oči, seveda bode v tem dopisu, na drugi strani, kjer se dobesedno govori o svetniku, o Horvatu, Simoniču, Zeleniku in Sužniku. In da je na koncu še bolj namreč razvidno, ali pa bom šel kar na to, štirje so glasovali za Marjan Lozinšek, Elizabeta Fras, Anton Žampa, Marjan Lovrec. Ok, nič narobe. Proti smo glasovali Branko Goričan, Branko Horvat, Matej Sužnik, Robert Simonič, Andrej Zelenik. Nič narobe. Vzdržan Mitija Zelenko. Ampak nekdo, ta tekstopisec, ki je pisal ta tekst na štirih straneh, je pa pozabil, da je bila 19. dopisna seja občinskega sveta, ki je trajala od 2.3. do 4.3. 2022, predlagatelj župan zadeva obravnava in potrditev prerazporeditev sredstev proračuna občine Desnih za leto 2022. Sredstva se prerazporedijo iz naslednjih proračunskih postavk. Nič 50, nič 20, kanalizacija, Placar, regionalka v višini 25 tisoč evrov, se pravi, se vzame iz postavke in se da na postavko takrat aktualnega krožišča v Levanjcih. Pa bi jaz seveda tu se vprašal oziroma je prav, da vsi naši občani in občanke vejo, da, da te dopisne seje so se udeležili oziroma glasovali, da se 25 tisoč evrov vzame iz te postavke, se pravi kanalizacije Placer, kolega predsedujoči Marjan Lovrec, kolega svetnik Anton Žampa in Elizabeta Fras. Ki se pa v tem dopisu, ki ga imam pred sabo, seveda govori čist kontra. Pa se dajmo vprašati, zdaj za 70 tisoč evrov, oni so za, pred tem, se pravi na tej dopisni seji, so pa oni bili proti. Oni so jemali denar iz te postavke kanalizacije, ki se tako, tako je bila fiktivno nastavljena s strani župana,
to vsi dobro vemo. Ne? Ker vemo, da smo začeli s 15 tisoč evri, potem smo šli na 20, se pravi z amandmajom na amandma smo prišli na 50 tisoč evrov, se pravi, in ker je pač trebalo dobiti na prejšnji, mislim, na prejšnji izredni seji glase, se je pač varianta igrala na karto Goričan, ne? Če ne boš potrdil, pa te bom obesil, dobesedno, tak ta dopis tudi govori. In v tem dopisu se obeša svetnike, kot sem predajal, Sužnik, Simonič, Zelenik, Horvat. Ampak ne pozabimo, da na dopisni seji je nekdo jemal, tako sem rekel, predsedujoči in kolegica Frasova in Žampa so izeli iz 50 tisoč, so šli na 25 tisoč. Hvala Bogu, je tu zadnji bilo 8 svetnikov, ne? Kot smo Simonič, Zelenko, Zelenik, Luzinšek, Sužnik, Horvat, Goričan in Končnik, da se temu glasovanju sluh nismo odzvali. Se pravi, kaj smo naredili? Preprečili smo vzetje denarja iz te proračunske postavke in da je 50 tisoč evrov ostalo na te postavke in da se zdaj dodaja 20 tisoč, se pravi, da bo 70 tisoč. Pa kljub temu, če izhajamo iz tega oziroma iz prejšnje obrazlage direktorce, se pravi, še bo tako ali tako nekaj manjkalo. Zato prosim lepo, tisti, ker je pisal in zavajo z tem dopisom občanke in občane oziroma vaščane vasi Placerja, naj se vpraša oziroma naj piše, naj bo pošten in naj piše konkretno resnico, ne pa da zavaja in šimfa in dela proti svetnikom. Ker mi nismo bili, ko smo prej slišali se strani kolega Sužnika, mi nismo bili proti kanalizaciji v Placerju, ampak v tej zadevi je bila noter odkup koncesije Petrola, fiktivno nastavljen denar, ki bi naj prišel iz zasedov medgeneracijskega centra in prodaje, se pravi, Otmarjevega. Temu smo mi nasprotevali, ne pa temu, kar se nam očita v tem, da ne morem drugače reči, butastem dopisu občanom oziroma vaščanom. Še ena zadeva, samo da še zaključim, se opravičujem, bom to skrajšal, da je na tej dopisni seji, 19. dopisni seji, še bila ena druga zgodba, zelo nerodna, nič ena, nič 52, nakup opreme režijske obrate v višini 25 tisoč evrov. Narejena je bila raziskava trga glede na nakup minibagarja, ugotovljeno, da 28 tisoč evrov ne zadostuje za nakup minibagarja. Lepo vas prosim, govori se, da bo za 30 tisoč evrov režijski obrat naredil dela na kanalizaciji Placar. Ja, prljube Bogu, s čim? Kao direktorca, župan, ne vem, pa kdo še vzel lopato, pa krampa, bote šli kopati, se nimate stroja, niti stroja niste kupili. Hvala lepa. Hvala, gospod Simonič. Beseda dajem še Zelenko to. Ja, sem se tudi prijavila, a prej. No, te pa se opravičujem. Ne, lako, izvolim. Se opravičujem, izvolite, gospa. Svetnica, Majda. Kar izvolite, zdaj smo. Ne. Pozdravljeni. Kot vidite, sem zaključila z bodniškim staležem, pa sem lahko zopet prisotna na sejah občinskega sveta, kar za nekatere verjetno ni ravno vesela novica. Sicer ni bila v mojih zdravstvenih težavah seznanjena cela Slovenija, ampak si upam trditi, da je moja odsotnost na sejah občinskega sveta bila bolj pomembna, kot če bi manjkal gospod župan. Pa ne mislim, da svoj ego kazati s tem, šlo se je za glas. In to tiste, ki so takoj po prejšnji seji sklicali v enem tednu naslednjo sejo, prekleto dobro vejo. Po mojem mnenju je bila z namenom, da se izkoristi moja odsotnost, sklicana v naslednjem tednu po prejšnji seji še ena seja z rebalansom proračuna, ki je vseboval vse tiste pereče točke, v katerih smo ali so glasovali v preteklega pol leta proti. In to je bilo to, kar je zdaj kolega Simonič naštel. To so velike zadeve za občino, velikega pomena za vse občane. In pričakovalo se je na tej seji, da Goričan, na tem se je tudi delalo in lobiralo, in da svetnik Goričan glasuje za. In to zato, da dobi pod narekovaje kanalizacijo v Placaru. To je
bom rekla, z mojega osebnega stališča sramota. Toliko pojasnilo občanom, da bodo vedeli, na kakšne stvari se pripravljajo v našem občinskem svetu in v kakšne stvari dajemo v rebalanse proračuna, to, kar svetniki prej žrmljamo in da nama ne bodo očitali, dobivamo sejnine in na koncu imamo rebalans proračuna, ko se pričakuje, da nekaterih svetnikov ne bo in potem vtaknemo vse notri, kar smo zadnjega pol leta zavrnili. Danes imamo na programu epilog te sage o rebalansu in zadnjič, ko so nekateri svetniki glasovali za rebalans take vrste proračuna, so govorili o razvoju občine. S tem, da prodamo edini prostor, še enkrat bom ponovila, kjer se lahko prireditve postavljajo in za katere so ti svetniki, ki so bili zadnjič za, glasovali zadnjič proti, da se proda, ne razumem. Ali pa mogoče razumem. To je edini prostor, kjer se lahko kakšne stvari organizirajo, pripravijo prireditve in tako dalje. Naslednja stvar, odkup koncesije, naslednja stvar, umik sredstev za nakup poslovnih prostorov. In tu pa se strinjam z kolegom Sužnikom, ki pravi, da gre za napačno ali neustrezno komunikacijo. Vedno bolj sem to prepričana, da se vrh občinske uprave enostavno ne zna ali ne zmore ali niti nima želje pogovoriti. No, da se vrnemo nazaj v ta epilog tega rebalansa proračuna, ki ga imamo danes pred sabo. Pod črto potegnjeno je zdaj Goričan dobil kazen, da so placerani dobili dopis, v katerem je, tako pravi kolega Simonič, enostransko prikazano, da so bili, da je šlo v rebalansu samo za proti kanalizaciji. Mi vsi si želimo, da pride, da se naredi kanalizacija v Placarju. Vsi. Ne moremo pa dopustiti, da se v občini dela škoda na račun tega, da nekdo nekoga izsiljuje, pa potem, da se naredi kanalizacija. Še ena stvar, tako je kolega Simonič lepo prikazal, po časovnici, kak je bil interes vrha občinskega uprave, da se kanalizacija v Placarju naredi. Ni ga bilo. Zato, ker mi vemo, da če se naš vrh občinske uprave odloči, da neki projekt spelje, ga spelje v enem tednu, tako kot mi to znamo v Destrniku, ne preskočimo obraze, pa hop, zadi deremo. In zato mi ne govoriti, da je to trajalo od septembra, da so bile dopolnitve, ker v bistvu v štartu sploh ni bilo interesa za to, da v Placeru to naredimo, kar je smiselno. In še za marsikero drugo stvar. Tako toliko o tem. Zdaj pa o tem rebalansu proračuna. Jaz bom proti. Pa zakaj bom proti? Vse je umaknjeno, tiste velike stvari, ki so bile preopisane. So pa notri take stvari, pa 14 000 evrov, pa 20 000 evrov, pa 10 000 evrov, pa take malenkosti. Ne? In kolega Sužnik je tak naivno pozitiven, če misli, da se bo kaj spremenilo s tem, da bo rekel v bodoče, vnaprej, pa moramo razmišljati, pa naj se najprej pokliče svetnike, najprej zbere predloge, najprej pogovori, ker to pri nas ni mogoče, pa zato jim govorimo o tem. Zato, ker tisto idejo, ki jo ima župan, bomo skočili in naredili naprej. In bomo potem o ograje razmišljali in potem o škarpi tam pri tistih lenišnici in tak dalje. Vse bomo potem. In potem imamo urbanistično, da grem po vrsti, kaj ima recimo zmotila med drugim. Urbanistična delavnica Destrnik. To smo že imeli v Destrniku. Jaz vam zagotavljam, ker sem bila ena izmed tistih 8 občanov, ki smo bili prisotni na teh delavnicah, 8 občanov poudarjam, pa zato smo bili, zato ker se je takrat čakalo na projekt Vrtec, da ga nekdo sploh sprojektira. Drugače so pa to študenti arhitekture, če prav razumem. In gledajte, glede na to, da se gre za tako situacijo, bom kar že pri prvi točki povedala. Glede na to, da se gre za tako situacijo, je 4900 evrov preveč. Če pomislimo na to, da bodo destrniški gasilci zdaj železo zbirali, da bodo odplačili avto. Ja, mogoče imajo bolj opremljenega kot kaj drugo, ampak to ne igra vloge. In da se v smislu gospodarja, gospod Pukšič osebno tudi odločil, da desenčkim gasilcem pred 2 letoma vzame 8800 evrov, ki smo izbrali od občanov, ja, po pogodbi, pravno, formalno vso možnost, moralno pa ne, ker tega ne narež gasilcem,
ker to so naši ljudje, to urbanistična delavnica Destrnik pa ne bodo naši ljudje. In zato sem jaz pikolovska do vsakega evra, ki ga bomo vrgli skozi okno. Naslednja, prostorsko planiranje, še dajmo zraven, samo planirajmo. Kak planiramo, vidimo potem, ko imamo rebalanse, pa gledamo. Postavitev upornega zida pri preši Lenišnici, 10 000 evrov, kar 10 000 evrov. Naredimo škarpo, vsejemo travo, zaključena zgodba. Ne vem, zakaj bi mogel biti tam uporni zid 10 000 evrov. Ali pa nekdo takrat, ko je dal projekt za Lenišnico in tak dalje, ni planiral o tem. Naslednjo, investicija v upravne prostore ste vzeli v stran. Ena zgodba, ki jo gospod direktorca pravi o gospodu Ilešiču, da le želi in da se moramo upravičiti ostalo, po drugi strani pa druge zgodbe slišimo. In jaz razumem zdaj, zakaj gospod Ilešič zameril in zakaj smo mi bili tak naspidirani na občinskem svetu, ker smo dobivali čisto druge informacije. Mogoče pa bi res bilo dobro, da se z gospodem Ilešičem sedemo, pa uredimo te zadeve. Ga pa tudi razumem, da je poslovnež in da želi več za te prostore, kot jih je dobil, ko je nekdo ponujal mu prostore v odkup od sile. Zdravstveni dom ureditev stopnic. Meni ljudje, občani pravijo, pa kje mi najdemo take majstre? Ne mi, mi bom v kraju vzela. Gospod župan, kje najde take majstre, ki toliko stanejo? In potem eno na drugo, pa 20 000 evrov, ono, pa 15 000 evrov, naslednja stvar, pa 15 000 evrov. Potegnite si črto, seštejte skupaj, pa boste videli, kaj stane to naše občane. Pa potem spet razmislite, v kateri točki smo jim kaj v stran vzeli. Da se pa tam dagmamo o tem, če bojo v placaru za dokumentacijo zraven dali ali ne bomo dali, pa se to od jeseni že nacukavljamo. Nacukavljamo se zato, ker imamo nekega svetnika v šahu, ki bi rad za svojo vas, da mu ljudje ne bi očitali, nekaj dobrega naredil pa predlago. Jaz priznam, da je nespreten v komunikaciji, ampak vse eno. Če bi imela vodstvo občinske uprave, interes, bi to že bilo davno urejeno. In ena stvar je, da vodstvo občinske uprave bi moralo imeti interes. Ne za oporni zid pri tistem preši Palenišnici, ampak za kanalizacijo, ker je smiselno narediti tam doli v placarju. Ne za 6-metrsko stezo na določenem odseku določeni osebe, ampak ne flajštrof v Ločkem vrhu po cesti iz asfalta. Pa ne milijonsko odpravnino, pa na koncu lagati na vsaki seji, da je vidiš to predlago, ker je ni, pa potem reči, da ni denarja za druge zadeve. Bil bi denar. Pa še ena stvar, ne, kar piše v zapisniki, zagotovo ne bo v zapisniki pisalo vse, kar je do pike rečeno, to je ena stvar, ker tudi občinski zapisniki se ne pišejo tako, kot dejansko svetniki rečemo, kar je razumljivo na neki način, pa nobena pametna firma ne bo zapisala noter, da se ni mogla dogovoriti o čem ali da si ne dovoli izsiljevanja. Mislim, da to, kar se poslovnosti tiče, jaz sem poslovna ženska, ampak mi je kristalno jasno. Tako da bi bila zelo vesela, če bi bilo tudi v projektu Placar malo manj mlačnosti, pa bi ta zgodba že bila zaključena, pa malo več, ne da se čuti svetnik, ki ja, nima prav, da se on pogovarja z županjo Ptujsko, ampak vse eno, hotel narediti po najboljši volje, pa se ga zaviralo, pa se ga omejevalo, pa tudi verjetno izseljevalo malo s tem, da bo glasoval na pravilen način za velikanske stvari v občini. Ker to je velika stvar, da prodaš Arnošovo, ki ga nikoli v življenju več ne bi mogli nazaj dobiti in ne bi imeli niti enega prostora več v občini, zato da ljudje pripravijo prireditve. In jaz mislim, da to ni napredek, tako kot sta rekla gospa Frasova pa gospa Žampa, ki sta bila najprej, sta razumela, kaj to pomeni, potem pa sta bila proti, pa sta bila v bistvu zravna. Kaj je to za razvoj občine, je bolj pomembno nekaj drugega, kot pa recimo to. Ne, ni res, ker je treba malo naprej misliti. Potem so sredstva tudi od doma upokojencev, kar tako jih bomo dali, to sem že zadnjič rekla. Čez 3 mesece si pa lahko nekdo spomni, da ima sredstva, da bo gradil dom upokojencev, mi pa ne bomo mogli postaviti kanalizacije. Hvala. Ok, hvala, 10 minut je bilo, slišali smo, neke stvari so res, mogoče nekaj ni, občinska uprava dela po svojih najboljših zmočeh, tudi župan se trudi, tudi vi se trudite, zato so seje, ker imate, lahko glasujete po svoji vesi in tudi tako glasujemo in se odločamo in tudi prav je tako. Ok, naslednjo besedo dajem gospodu svetniku Zelenku Mitije. Ja, hvala za besedo.
Jaz bi se zdaj tudi pač navezal na ta osnutek rebalansa. Zdaj, večina so že tako kolegi svetniki povedali, s katerim se tudi sam strinjam. Bi pa jaz vseeno par vprašanj postavil tukaj na enih postavkah, pa če se dotaknem, tukaj križišče v Levanjci. Mene zanima ta projektna dokumentacija. Seveda pač narejena je sicer za krožišče, ki seveda pač ni bilo sploh smiselno in mi je žal, da se tistih 8000 evrov sploh zapravilo mimo nas, da smo karkoli vedeli. Ampak dobro, zanima me, ali bo potrebno tukaj zdaj novi projekt delati, ali samo sprememba projekta, ali kako bo zadeva potekala, zdaj, če lahko sproti odgovarjate, ali pol na koncu? Na koncu. Aha, ok. Zdaj, če druga zadeva pri tem, ali je že tu kakšen izvajalec znan mogoče, če so še kakšne ponudbe, kdaj bi se naj začela dela v bistvu že, ker vemo, da imamo že to postavko nekje pol leta v proračunu, sicer 50.000 evrov in mi je žal, da že takrat se zadeva ni začela realizirati, da smo prišli s tisto res nesmislenim projektom ven z krožišča, pa predragim seveda. To je tukaj, na tem postavki križišča Levanjce. Potem druga zadeva pri javni razsvetljavi me zanima, kako je zdaj s tem planom postavitve teh podstavko luči, a se to že kaj postavlja, kje smo trenutno, ali kako, če se že kje dela, mislim, kje smo ono v takem smislu. Zdaj tu pri kanalizaciji placa, da se ne bom preveč stavljal, ker se mi zdi res žalostno, da se moramo opet tu prerekati, kdo je kriv, kdo je kaj povedal, kdo ni kaj povedal. Jaz enostavno ne razumem, zakaj se ne more sklicati vaškega odbora in se sedejo in vsi svetniki iz tistega območja in občinska uprava in da ljudem dejansko povejo, kako pa kaj, ker jaz si razumem, da hočejo vedeti do potankosti, kako zadeva potekala in pa verjetno ne je bilo potrebno teh slabe volje in vsega ostalega. In zadnjo, kar bi se še rad navezal, je pa vseeno še optika. Zdaj me zanima točno, kje se trenutno koplje, če lahko povete. Pa kaj je z temi vasmi od Olič, tam voda Petrič, dol od Zvera. Kaj tam se ne koplje, kako je, kak je plano. Pa tam tudi en del Desternika. Če lahko tudi tu povete, kako pa kaj, ker če enkrat bomo te dva zgubili z občine, jaz se bojim, da je tu zgodba zaključena, kar pa definitivno se ne morem strinjati, ker enostavno to so tudi naši občani in si seveda zaslužijo tudi tam, da to optiko imajo. Zdaj, glede tega rebalansa bom ga jaz podprl, ker v končni fazi je v večini takšne, kako smo ga v bistvu zahtevali, že v štartu, tudi preko obeh odborov financ in infrastrukture. Tako da jaz bom tukaj glasoval za, prosil bi pa za te odgovore. No. Hvala za besedo. Hvala, gospodin Jas. Direktorica, izvolite. Hvala za besedo. Zdaj, če začnem pri optike, pred zadnjo vprašanje oziroma zadnjo, na tistem sestanku marca z gospodom Kržišnikom je bilo dorečeno, da se končajo vasi, ki so bile takrat začete, to sem prej povedala. V tem sklopu niso zajete Dolič, del za katerega sprašujete, in pa Desternik, tam, kjer še ni izvedeno. To se pravi, v tem sklopu se zaključe omenjeno placar do dovoljenega, Janeževce celote, Zgornje Velovlak, Desence, Levanjci in tisti dve hišni številki v Svetnice. Javna razsvetljava. Javna razsvetljava, danes so se začeli menjavati reflektori na igrišču, zamenjati je potrebno 32 reflektorjev. Izvajalec je potrdil, da bi naj bilo to jutri, kar se tiče igrišča, končano, hkrati se zamenjuje luči ob robju. Ostale zamenjave luči po drugih vaseh bo v roku dveh tednov izvajalec pričel za dele, najprej tam, kjer ima postavljene podstavke za kandelabre, potem pa nadaljevanje. Pol še je bilo vprašanje glede križišča. Križišče je bilo osnutek projekta
glede iz krožišča v križišče. Osnutek je pripravljen, projekt se izvaja. To kanalizacija placar, pa sem tudi povedala, da je vloga oddana na upravno noto, kar se tiče gradbenega dovoljenja. Pridobili smo geomehansko mnenje in to je geotehnično mnenje in to je zdaj oddano na upravno noto. Je to vse? Hvala za vse. Direktorici, hvala za razlago. Še ima kdo kaj v razpravi? Drugi krok. Gospod Horvat, izvolite. Drugi krok. Ok, hvala. Gospod direktorca je prej pojasnila okoli pobude za avtobusno postajališče v Placaru. Res je, drži, da se je obravnavalo na komisiji naše, vendar pobudo na direkcijo za ceste pa so dali vaščani, ne? Ne to, ne vi, kateri imate to nalogo. Nimamo še DIP-a za kanalizacijo Placar. Više investicijskega programa na občinskem svetu sploh nismo sprejemali. In se po drugi strani se pa pogovarjamo o resni gradnji. Če bi imeli resni namen, bi verjetno to že imeli pripravljeno, ne? Tako da tale del nam apsolutno manjka. Tudi me zanima, kdaj lahko vidimo tale projekt križišča v Levencih, ker po vsej logiki bi verjetno pred proračunom naj videli, ne? Ne, zdaj neki denar sprejemamo za ta namen, pa v bistvu sploh ne vemo, kaj sprejemamo ali pa zakaj sprejemamo natančno, ne? Na pretekli seji sem županu zastavil vprašanje o kolesarski steze Ptuj-Lenart oziroma skozi naselje Placar. Ni odgovoril. Vse drugo je odgovarjal, vsem prejšnjim mandatom se ukvarjal, tega pa ni odgovoril. Kako lahko pol vaščani vejo, če na občinskem svetu postaviš vprašanje, pa ni odgovorjeno? Pač tiste stvari, katere se vejo, katere so znane, se pač pove, ne? Jaz mislim, da je prav, da ljudje vejo, kak daleč je zadeva speljana, ne? Zdaj, tu je sicer v tem dopisu opisano, ne? To bi lahko brez težav župan zadnjič povedal. Pa verjetno niti vprašanja potem več ne bi bilo. Ker ne svetniki, še manj pa vaščani, ne moremo vedeti, kaj se v ozadju dogaja oziroma kak daleč so stvari. Kakje so plane tudi direkcije za ceste, ker verjetno normalna stvar je, da se pač vodstvo občine pogovarja z njimi in tudi pač vi vete za terminske plane, ne? Zato je prav, da takrat, ko je neko tako vprašanje postavljeno, da se tudi dogovori. Ne, da se o vsem drugem govori samo o tem, kar je bilo vprašanje postavljeno. Tako da, hvala lepa. Hvala, gospod Branko. Izvoli, direktorica. Hvala za besedo. Zdaj, kar se tiče samo tega vprašanja, glede izgradnje kolesarske steze čez Placar, župan verjetno takrat ni odgovoril, samo na neformalnem sestanku po seji sem jaz to razložila. Tako da ste zvedeli, zagotovo preden je prišel dopis, tako kot je opisano v tistem dopisu. Zdaj novega samo to, da je bila pogodba z vse štiri strani podpisana, in je bila odposlana zdaj na direkcijo. Izvajalca pa bo ta pripravila terminske plane v okviru svojih zmožnosti, ker kot pravite, tudi so težave na trgu dela. Hvala. Hvala direktorici. Besedo dajem gospod Zarniku. Ali pa Betke. Betka, izvolite vi. Hvala za besedo. Jaz bom podprla ta rebalans, kot sem ga tudi prejšnje. In tudi v prejšnjih sem povedala, da mi vse v rebalansu ni všeč
nikoli mi ni bilo, niti v tem, niti v prejšnjem, niti v nobenem prejšnjih obdobjih, ki smo ga imeli, mi niso bile vse stvari v rebalansu všeč in mi nikoli ne bodo. Zagotovo pa sem zadnjič poudarila, tako kot zdaj poudarjam, da mi je zelo pomembno, da zdelamo kanalizacijo v Placarju in da rešimo 13 hišnih številk in da bomo se tudi mogli pogovarjati naprej, kaj bomo delali z Otmarjevim. Kajti zadnjič, ko sem poslušala, 50 tisoč evrov za podiranje bo zelo veliko. Zelo veliko. In bomo mogli narediti nek pameten načrt, kaj bomo tam naprej imeli. Ne samo, da bomo imeli. Zagotovo. Jaz ne bom nikogar izmed vas tukaj žalila ali govorila, kaj je kdo rekel, pa kaj kdo ni, pa kaj kdo naredil, ni vredo, pa kaj bo vredo in tak dalje. Ampak zagotovo me veseli, da smo se vsedli skupaj in da smo prišli do nekega zaključka, da se lahko dela naprej. Mi je zelo žal, da se s te dva zapleta. Jaz upam, da v bližnji prihodnosti se bo tudi to počasi uredilo in da bomo vsi prišli do neke optike, ker sami vemo, da imamo zelo slabo in da na dolgi rok to tako naprej ne bo šlo. Vsaka stvar pa se nekako obrne v določenih letih. To se popolnoma strinjam z gospodom Sužnikom, koliko je treba projektirati, vendar 10 let sem v občinskem svetu in 10 let na to opozarjam. Sem nehala opozarjati že na določene stvari, ker sem naveličam, ampak tako je bilo vedno, da smo kar projektirali, pa potem se neke stvari niso išle v prejšnjih, v sedanjih mandatih. Žal je pač tako. Potrebno je res premisliti, se pogovarjati, vendar včasih ti pač pogovori ne tečejo, tako bi bilo treba. Bom pa seveda glasovala za ta rebalans in podpiram, da se dela v obrobnih vaseh nekaj, kajti tudi mene občani opozarjajo, v trgu je vse naredo, okoli Britofa so pločniki, je javna razsvetljava, imajo po trgi kanalizacijo, v naših obrobnih vaseh pa ni ničesar. Zato se moramo zamisliti, kadar glasujemo tudi za te naše obrobne vasi. Hvala. Hvala, gospa svetnica. Besedo dajem gospodu Zeleniku. Hvala, svetnica in svetniki. Mene danes preseneti ta dopis. Ja še ga nisem videl. Jaz sem zelo razočaran nad delovanjem nekoga, da ne vem, tu na občini. Vedno neke narobe, da je nekdo, gledam to danes, to prvič vidim, Simon Zelenik. Jaz nikoli nisem bil proti, vedno sem bil, da se v Placarju naredi. Pa da mi nekdo reče, da sem, da je to, ne morem verjeti, da je sem tu omenjeni, ker to je samo nekdo lahko si tu zmislo pa napisal. To je komunikacija, ki sem se jaz naveličil že pred 2-3 leti. Komunikacija nekoga, ki samo nekaj bi se drl, pa nekaj to, pa ono, pa tisto. Ne maram več tega in zato sem se jaz tega vsega skup naveličil. Kaj se tiče rebalansa, sofinanciranje malih čistilnih naprav, tu bi mogli apsolutno imeti više postavke. Apsolutno više postavke, ker, koliko jaz vem, se vaščani za to zanimajo. Ker s to kanalizacijo pri nas verjetno nikoli ne bo nič večjih stvari. In bomo mogli na tem zelo razmišljati, bolj kot kike drugo v tem rebalansu. Pa za optiko Dolič. Jaz sem bil tu malo tudi, tu od Čuša pa do Princigine, ali pač dol. Da to ni samo, da se je projekt, da je tu verjetno tukaj drugo zraven in res vlast, jaz bi prosil, če se včasih malo drugače to pogovarja na terenu, ne. Vse ni samo te dva vse v stavu, pa so stvari, ki se ne dajo pogovarjati. Je Simonič imel boljšo komunikacijo, sem prepričani. Jaz bom danes rebalans podprl, hvala lepa. Hvala, gospod Zelenik. Še je kakšna za razpravo? Gospod Simonič, izvolite. Hvala za besedo. Načeloma, kar se tiče tega predloga rebalansa, investicije v pravne prostore, se pravim, ta 0,1, 0,6, 157 tisoč evrov, ja,
Mene je zelo žal, da do tega prihaja. Načeloma je gospod župan Franc Pukšič imel nalogo, da do 1. decembra 2021 to zadevo z temi pisarnami reši in seveda tega ni rešil. Tako da, ki je tu problem, ne, mislim, da sploh ne rabimo razglabljati, vemo, ki problem je in odkot prihaja, da še skozi teh pisarn nimamo. Kar se tiče kanalizacije, placar apsolutno ja, na koncu koncov, če je pač neka opcija, dajmo to rešiti, tako sem že prej rekel, nismo bili proti kanalizaciji. Seveda sem pa že zadnjič dejal, da me pa zelo zmoti, ko smo imeli ministra Črnača na občini, takrat tu kot gosta, je župan zagotavljal, da bo 3 milijone evrov pripeljal v občino, da bomo delali drsteljo placar v kompleto in Janževce, se pravi kanalizacijo, seveda z tega ni bilo nič. Seveda bilo je nekaj drugo, svojega sina je pa zaposlil na ministrstvo za kohezijo, tako da to je bil edina dobra lastnost, ki mu je takrat uspelo, tako da mi je zelo žal, da so naši občani ostali brez tistega, kar je jim bilo obljubljeno. Kar se tiče tega opornega zida, ker sem že danes kar nekaj slišal na njega, moramo se nekaj zavedati, namreč se je občutek ima tako, oziroma lahko direktorica na to odgovorila, predvidevam, da je edina istovetna informacija lahko od nje. Se pravi, če tega opornega zida ne bo, se pravi, pade lenišnica oziroma preša. Tu, kar je pač vezano na lasov projekt, jaz se bojim, da se bi to, če tega seveda ne bomo spravili skup, tako sem slišal prej, kolegica Končnikova je povedala, ki ste bili, mislim, da je bila ona, ki ste bili takrat, ko se je namreč pripravljal ta projekt in se takrat doben ni zavedel, da je to mogel biti uporni zid, pa se pač vzaj našlo. Ja, dajmo razmisliti, preden bo šla zadeva na glasovanje. Seveda, ker potem v takem primeru, da zadeva ne gre skozi, se bojim, da pade lasov projekt, pa mislim, da glih ne bi bilo prav, da bi se to zgodilo kljub temu, da bi se lenišnica pa preša že mogla lansko leto graditi, tako tudi marsikaj drugo. Kar se tiče podiranje Otmarjevega oziroma ta zadeva tu gori, tega prostora, 50 tisoč plus 3 tisoč, že odprej 53 tisoč, ne vem, tu sem seveda tudi jaz osebno skeptičen, saj sem tudi že z županom povedal, da koliko imam jaz informacij, ima predračun za 27 tisoč evrov, tako da tu gre za skoro enkraten znesek, dodan znesek k temu podiranju, tako da ne vem, ne bom odločil oziroma ne bom presojal o tem, ampak se bojim, da tu zadeva glih ne stoji, ker je pač skoro 100% nabita. Pa da je že bilo danes toliko govora o optiki oziroma optiki v naši občini. Da bi čas prosil še 3 minute poteklo. Ja, bom zaključil to. Ne? Kar se tiče optike, je bilo veliko govora, danes tudi direktorica že nekaj odgovorila. In tudi po občini se širijo se strani gospoda Korosca Jožeta neke čudne informacije, da vse trase on narisal, tako da jaz bi ga lepo prosil, ga tudi javno pozivam, ne prinese vse trase, pa jih ne prikaže, ker načeloma vse trase oziroma vse posod, kjer se optika dela, te trase se narisal jaz. Pa ne, da bi sam sebe poveličeval, ampak da gre za dezinformacije gospoda Korosca, tako da bi ga res prosil, da se ne oglasi pri meni osebno, ali pa mene pokliče, ima mojo telefonsko številko, pa dajma razjasnima, lahko javno razjasnima, ki so te trase, oziroma jaz imam v računalniku, ne vem, ki jih ima on. Še tisto traso, kaj je narisal, še tisto mislim, da se niso kaj z njim imeli začeti za spodnji del Levanc, edina, ker ni bila narisana, ker za strani župana takrat nisem dobil potrebnih papirjev, kar se tiče cevovodov položenih v spodnjih Levancih. Hvala lepa. Hvala, na razprave še. Če ni, zaključujem razpravo. Vprašanje, izvolite, da je za vprašanje. Hvala za besedo. Bilo je postavljeno vprašanje, odkot naenkrat potrebna škarpa. Pri tej vlogi na razpis, lasov razpis, to se pravi preša pa lenišnica,
smo nekako predvideli najbolj primerno lokacijo na tem delu. Bilo je potrebno razparcelirati tiste velike parcele, ki se zajedo globoko na Otmorovo. Ko smo imeli projektantsko prostavitev tistih dveh objektov z aktualnimi merami, se je izkazalo, da se zajeda preveč na parcelno mejo, namreč sosedne parcele zahtevajo določen odmik, to je bil pogoj. Tudi imamo notarsko overjeno. Druga stvar je to, da je sprva bila predvidena donacija prej še enega donatorja, ki je bila po velikosti manjša od te predvidene, ki se bo zdaj potrebno verjetno spodnji del še bo potrebno ožiti, na kar pridemo skoraj do meje, parcelne meje za tistem sosedno parcelo, nova parcela za sosedno. In po ogledu je pač padla odločitev, da tista škarpa nujno potrebna. Predračun za škarpo smo dobili, projektant oziroma ocena izvalca je cirka 10 000 evrov in je nujno potrebna, to je vse, kar lahko odgovorim. Vkolikor ne, se pač ne bo mogla postaviti tista dva objekta. Je taki, ker prvotna postavitev je bila drugače mišljena, če bi vseeno tiščali, bi bila potrebna ena streha, za kar bi potrebovali gradbeno dovoljenje. Tega naknadno ne bi mogli zaradi pogoja javnega razpisa dostaviti in je zdaj postavitev prešla in lenišnice v L. Pred pa sta bile mišljeni obe sporedne. Hvala. Hvala direktorici za razlago. Zaključujem razpravo. Prihajamo na glasovanje. Ugotavljam, da je v glasovanju prisotnih 7 svetnikov, 2 svetnici. In sicer glasovali bomo v prvem sklepu. Občinski svet občine Destenik potrebuje odlok o spremembah in dopolnitvah odloka v proračunu občine Destenik za leto 2022 v predlagani vsebini. Glasujemo z dvigom rok, kdo je za. 8 za, 1 proti, 1 proti, vzdržan. Ugotavljam, da je odlok sprejet. Ponavljam, ker se zmoto 8 za, 1 vzdržana. In sicer potem drugi sklep, glasujemo v drugem sklepu. Občinski svet občine Destenik potrjuje spremembe in dopolnitve načrta ravnanja s stvarnim premoženjem občine Destenik za leto 2022 v predlagane vsebine. Glasujemo, kdo je za. Pomeni 8 za, 1 vzdržana. Ugotavljam, da je sprejet sklep. Vseeno bi ob koncu izredne seje, ker se približuje občinski praznik, bi vseeno navedel, da imam pač v občini organe, ki delajo, imamo občinski svet, ki dela, seje se slišijo, pač mnenja se morajo kresati, če se mnenja kresajo, pridejo tudi lahko vredni rezultati. In ker je pred občinskim praznikom in seje ne bo več, bi si dovolil, da vseeno občanom in občankam povem, da se v občini tudi dela nekaj in sicer bom naštel. Optika po planu skoraj, vemo, da so težave tudi na področju dobave materijala, tudi na področju cen materijala in to vedno treba, pomeni, treba več napora vlagati za najti neke skupne cilje, da se lahko optika nadaljuje. Dela se pokopališče, prav tako bo se na Desteli delalo plan po leti, pol so redna vzdrževalna dela, vidimo, da režijski obrač, kljub temu, da imamo manj delovne sile, so mobilne, se pokliče, grejo, če zadnji smo videli v petek začer je bilo na uri, v soboto zjutraj so bili na ogroženih mestih. Potem naslednji teden bo priklop sončne elektrarne na vrtecu. Kolesarska steza se tudi dela, sicer banalna zadeva, ampak ne moreš dobiti gramoza. Gramoza toliko, ampak ga ne moreš kupiti. In gramoz je šel enormno, je šel gor in seveda pol treba razne finte, da ne rečem iskati, da lahko dobiš 50 kubikov gramoza, da lahko nekaj pošodraš. Potem za avtobusna postajališča na cesti Janežovce režijski obrat je podpisana pogodba.
kot je že prej dejala direktorica, so glede javne razsvetljave, so na igrišču dole začeli montirati reflektorje, ker bo seveda se enormno prišparala tudi električna energija, kar bo občino manj stalo. To je toliko. Bi pa povabil občanke in občane, ker bo veliko prireditev občinskem prazniku, da se zame čas, se držijo in seveda s tem tudi počastijo ta našo vseeno lepo občino v lepem kraju, tudi razvito dokaj, pa še se bo več razvila in seveda, da tudi, pa tudi, da nekako vrnemo tem društvom, ki sodelujejo, ki prirejajo te prireditve z kakšnim ogledom, da bo še naslednje leto bolj veselo, pa hvala. In s tem tudi zaključujem 13. izredno sejo občinskega sveta občine Destrnik.